Obdavčitev igr na srečo. Pri klasični igri na srečo, kot je na primer loto, eurojackpot ali prve stave, je zavezanec za plačilo davka dobitnik, plačnik davka pa je prireditelj klasične igre na srečo s koncesijo za prirejanje klasične igre na srečo, ki od vsakega posameznega dobitka izračuna, odtegne in plača davek z davčnim odtegljajem, ki se šteje kot dokončen davek. Obdavčitev dobitka. Davčna stopnja je 15-odstotna. Davek se nakaže v proračun občine, v kateri ima dobitnik stalno prebivališče. Dobitka od klasičnih iger na srečo se ne obdavči, če je vrednost dobitka manjša od 300 evrov. Pomni, vrednost dobitka in plačan davek se ne uštevata v letno odmero dohodnine. Primer izračuna.